Zdaj, jaz bi sem še enkrat poudaril, najprej najlepša hvala, da ste prišli na ta izjemen dogodek, ne izjemen, zato ker je bil tako dober, ampak zato ker se je po danes v četrtek zgodil. Kot sem rekel že prejšnjič, od tega tedna naprej se bomo vedno ob torkih dobivali. Zdaj, še enkrat bi poudaril, da dejte prosim, res se jih marsikdo je, prihajati ob 19, naprimer 30 ali pa 19.35, da lahko začnemo ob 19.40. V bistvu vas to jaz osebno prosim, ker ob 21.15 moramo končati. Jaz imam to zelo neprijetno navado, da rad veliko govorim in se potem težko omejim, povem preveč in potem ni časa, da bi mi razpravljali in razprava je namen tega seminarja. Tako da dajte zaradi mene, prosim, tako prihajati, da bomo ob 40 lahko začeli, da bom jaz čim manj govoril in da bomo lahko čim več razpravljali. Zdaj, danes, če začnem s kratkim povzetkom prejšnjega srečanja, hvala Žiga, preden začnem veliko govoriti, vam moram povedati še eno bolj tehnično reč. Dajte se prosim podpisati na dva lista, ki bosta zdaj krožila in na vsakem naslednjem srečanju bo en list krožil, kjer se od vas zahteva zelo intimno ime, priimek, podpis, kraj bivanja in mail, to ni za me, to ni za IDS, nobenega spema vam ne bomo pošiljali, noben nas ne bo prišel na dom nadlegovat, ampak rabimo pa to zaradi Roze Luxemburg Stiftung fundacije, ki nas financira, torej IDS-a, ki financira IDS in zaradi katere jaz dobim tudi nek simbolični honorar za izvajanje teh seminarjev. Oni morajo vedeti, da se je seminar res zgodil in ne samo, da se je zgodil, ampak da je tudi kdo prišel. Tako da dejte prosim se to na to podpisati. Res obljubim, nihče ne bo nobenega spema dobil. Ok. Zdaj pa s kratkim povzetkom dajmo začeti. Na prejšnjem srečanju smo v bistvu naredili pregled vseh naslednjih srečanjih, s tem, da sem se posvetil, mislim, da sem 40 minut posvetil kar pregledu današnjega in naslednjega metodološkega srečanja. In na prejšnjem srečanju sem tudi povedal, da bomo danes govorili o dveh rečeh, če se bo le dal. O prvi bomo gotovo govorili in to sta še enkrat metodološki holizem in metodološki individualizem. Če smo zadnjič zelo na hiter govorili o teh dveh metodologijah, ki sta značilni za klasično sociologijo in pa še danes za poststrukturalistično sociologijo in filozofijo, bomo danes o njima govorili bolj podrobno in pa ne samo, da bomo govorili o njima bolj podrobno, posebej se bomo obregnili tudi ob njune analitične probleme, ki sem jih napovedal na prejšnjem srečanju. Torej, govorili bomo o, rečeno nekoliko tehnično, o njunih neustreznih mikrotemeljih, o njunih neustreznih razlagah odnosa med posameznikom in družbo oziroma agensom in strukturo. Če bo čas, bomo neki pozornosti posvetili še drugi reči in ta druga reč so povezana vprašanja. Povezana vprašanja, ki se nanašajo vsaj na, to upam, da nam bo danes uspel, vlogo materialnih interesov, te kategorije ali pa pojma materialnih interesov v historičnem materializmu in pa na vlogo o človeški naravi v historičnem materializmu. Kaj je ta človeška narava, kakšen sociobiologizem? Zdaj tukaj jaz izvajam in reduciram človeka in družbo na naravo, kot so to delali Hume, Locke in ostali naivni razsvetljenski filozofi, naivni vsaj, ko so govorili o družbi. In če bo čas, kaj dvomen da bo, bi mogoče še malo eksegetsko si pogledal, kaj je Marx rekel o človeški naravi in zakaj se ne strinjam z Altiserjem, da je Marx, zreli Marx v Grundrisse in Kapitalu zavrgu pojem človeške narave, glede katerega tudi Altiser priznava, da se je seveda z njim v svojih mladih letih, torej v 40-ih, 1840, strinju. Ok, zdaj, če najprej pogledamo bolj podrobno metodološki holizem. Kot sem že povedal na prejšnjem srečanju, je metodološki holizem preprosto metodologija ali pa, če hočete, metodološki nazor, po katerem posamezni agenci, posamezniki ljudje ali ne obstajajo, vsaj ne več kot neke organizmične potrebe, torej so zgolj nosilci, zgolj podporniki družbenih struktur, družbe, ki potem sama, torej ta družba, določava vse njihovo delovanje, ali pa obstajajo,
ampak njihova dejavnost, njihovo delovanje ni povezano z družbenimi strukturami na tak način, da bi bili agenci sami izvor struktur, ki so na to kasneje v času avtonomne in nazaj vplivajo agence. Na tak bolj časovni, temporalen način bomo o odnosu med strukturo in agenci govorili na naslednjem srečanju in to je tista metodologija, ki jo bom jaz zagovarjal. Zdaj, holisti prav tako in posledično zanikajo pojem človeške narave, oziroma trdijo, da človeška narava ni nič drugega kot, z besedami Emila Durkheima, nedoločen material. Nedoločen material, ki ga tako ali tako določi družba skozi socializacijo. Najbolj znamenita metodološka holista, kot sem omenil že na prejšnjem srečanju, sta Emil Durkheim in Talcott Parsons, dva klasična sociologa, ki sta imela izjemen vpliv na sociologijo. Zanima pa, in bolj poznana vam verjetno, strukturalista Claude Lévi-Strauss in marksistični strukturalist Louis Althusser. Zdaj, tretjega, jaz bi omenil še enega holista, kateremu sem bolj podrobno vrnil na naslednjem srečanju in ki ga nisem omenil na prejšnjem srečanju, to je poststrukturalist, čeprav je sam zavračal to oznako, jaz mislim, da iz neupravičenih razlogov, Michel Foucault. Michel Foucault, vsaj tisti Foucault, ki ga najdemo v nadzorovanju in kaznovanju in pa v prvem zvezku zgodovine seksualnosti, je bil po mojem mnenju in po mnenju marsikaterega veliko bolj prominentnega sociologa, kot sem jaz, metodološki holist. Dva manj pomembna holista, ki sta sledila Louis Althusserju in sem jo tudi omenil prejšnjič, ampak zgolj da spomnim, sta pa še tudi vam verjetno bolj poznana marksista Nikos Poulantzas in Goran Terborn. Ok, zdaj, da bomo zares začeli razpravo o metodološkem holizmu na bolj osebinski ravni, bi se jaz najprej obrnil kar k Durkheimu. Tole pravi Durkheim, če mi boste dovolili en malenkost daljši citat v svojem znanem delu pravila sociološke metode. Delu, ki ga mimo grede potem Giddens, zelo znan sodobni sociolog, konc 70-ih kritizira v svojem delu z pomenljivim naslovom Nova pravila sociološke metode, ampak o tem naslednjič. Takole pravi Durkheim, citiram, družbeno dejstvo je za Durkheima družbena struktura. Družbeno dejstvo je način delovanja, ki je zmožen vplivati na posameznika kot zunanja prisila. To je prva pomembna stvar pri Durkheimu in tudi pri kateremkoli metodološkem holistu. Družbena struktura je nekaj zunanjega, agencu zunanjega. Ni spominska sled, kot bi rekel Giddens, ampak je neki, kar prebiva zunaj živih ljudi. Če nadaljujem s citatom, določujoči vzrok družbenega dejstva moramo iskati med predhodnimi družbenimi dejstvi, ne med stanji individualne zavesti in lahko bi še dodali delovanja. To je pa druga pomembna komponenta metodološkega holizma, torej, da družbene strukture, kot sem omenil na začetku tega srečanja, niso produkt, tudi če so relativno avtonomne, kot bom jaz zagovarjal na naslednjem srečanju, tudi če so nekaj relativno avtonomnega, nekaj, za kar bi skoraj da lahko rekel, da obstaja zunaj agencov, ampak bi to moral zelo kvalificirati, pravi torej Durkheim, da niso produkt pretekle aktivnosti, preteklega delovanja agencov, ki se potem avtonomizira kasneje v času, ampak so same, torej družbene strukture, produkt preteklih družbenih struktur. Torej strukture proizvajajo strukture, ne agenci strukture. Skratka, kot sem zdaj, mislim, da dovolj nazorno omenil, po Durkheimu je ta odnos, povezava med strukturo in agencom oziroma med v njegovem izrazoslovju družbenim dejstvom in posameznikom striktno enosmeren. Odnos oziroma povezava je od strukture k agencu, nikoli od agensa k strukturi. Toliko torej glede Durkheima. Zdaj pa, če se obrnem k Althusserju in to bom naredil samo zato, ker je tudi on metodološki holist in ker je njegov metodološki holizem zelo enostavno razbrat iz njegovih teorij oziroma njegovih del, tudi njegovih izrecnih trditev in pa jasno zato, ker je verjetno večini tu Althusser najbolj znan ali pa vam je najbolj relevanten. Althusser sam izrecno priznava, da je metodološki holist, oziroma kar je isto, da je teoretski antihumanist. Subjekt oziroma agens je po Althusserju zgolj nosilec, zgolj
vozilo ali pa, kot se Althusser sklicuje na Marksa v nemščini, Träger struktur. Človeška narava zaradi tega, ker je agens zgolj nosilec ali pa podpornik struktur, jasno tudi ne obstaja. Oziroma je takšna, kot je struktura, ki jo nosilec te človeške narave nosi oziroma podpira. Torej, človeška narava je po Althusserju izključno izgrajena z družbo. Zdaj, zakaj takšna drža, zakaj je Althusser zavzel ta teoretski ali pa metodološki položaj? Mislim, da predvsem zato, ker je izredno polemiziral s humanističnimi marksisti, kakršen je Sartre, ki sem ga že omenil na prejšnjem srečanju, ki je bil oziroma je metodološki individualist, torej v središče analize postavi močen pojem človeške narave, svobodnega subjekta in pa njegovo domnevno popolnoma svobodno individualno delovanje. Ne, Sartre je znan potem, da pravi, da smo svobodni tudi takrat, ko ne moremo, kot se zdi, da ne moremo ničesar drugega storiti, ker vedno lahko storimo vsaj samomor. O tem, kako svobodno, kakšna svoboda je ta Sartreva svoboda, boste presojali sami. Ampak še bolj pomembno, mislim, da neodvisno od tega, kaj izredno pravi Althusser, njegova teorija ideologije, ali pa to, čemu bi lahko rekli, nastavki teorije ideologije. Althusser je namreč kasnej v enem pomembnem momentu samo kritike rekel, da sploh nikoli ni nobene teorije razvil, še najmanj pa teorije ideologije, ampak da je vsaj dal nastavke za takšno teorijo ideologijo. Skratka, njegova teorija ideologije, po mojem mnenju, razkriva popolnoma njegov metodološki holizem. Zakaj? Prvič, zato, ker po Althusserju subjekt ne obstaja, preprosto ne obstaja, dokler se ne podredi ideologiji. Subjekt je, preden se podredi ideologiji, to, če bi lahko rekel subjekt, je pred tem procesom preprosto posameznik, individuum, ta nedoločen material, o katerem govori Durkheim. Drugič pa zato, ker ko se podredi posameznik ideologiji, to je, ko se v njej prepozna, ko postane subjekt, ta subjekt preprosto je to, za kar ga naredi ideologija. Nič več ni kot pasivni učinek ideologije, v kateri se je posameznik, ki je zdaj postal subjekt, prepoznal. Po Althusserju, torej, če sklenem, subjekt ali ne obstaja, ali pa, ko obstaja, ko postane subjekt, ni preprosto nič drugega kot subjekt določene ideologije. Zdaj, v teoriji še enega holista, že omenjenega Foucaulta, subjekt prav tako ne obstaja, če pa obstaja, pa ni nič drugega kot učinek. Subjekt v tem francoskem smislu nekoga, ki je podrejen, oblastnega odnosa. Torej, subjekt je po Foucaultu, vsaj Foucaultu nadzorovanja in kaznovanja in prvega zvezka zgodovine seksualnosti, preprosto pasivni učinek oblastnega odnosa. To je dost polemična izjava, naslednjič več o tem bom podkrepil to in potem tudi, če ima kdo kakšen komentar glede Foucaulta, priporočam, da se o tem pogovarjamo naslednjič, ker danes že tako ne bomo imeli veliko časa za obdelavo Althusserja in metodoloških individualistov. No, ampak ni važno trenutno, kaj je Foucault govoril. Če mi še enkrat dovolite en malo daljši citat, bi in to mislim, da ste tudi morali prebrati, za današnje srečanje prebral nekaj, kar je napisal Althusser v svojem verjetno najbolj znanem ali pa bolj znanem delu Brati kapital. Takole pravi. Struktura produkcijskih odnosov določa položaje in funkcije, ki jih zasedajo in posvojijo agensi produkcije. Agensi, ki nikoli niso nič več kot okupanti teh položajev, ukolikor so podporniki, träger teh funkcij. Pravi subjekti, torej niso ti okupanti ali funkcionari, niso konkretni posamezniki, resnični ljudje. Pravi subjekti so produkcijski odnosi in politični in ideološki družbeni odnosi. Če povzamem z drugimi besedami to, o čemer govori Althusser, po njem agenci produkcije, torej ti resnični ljudje, samo podpirajo strukture, kar pomeni, da sploh niso agenci ali pa subjekti v pravem pomenu besede. Niso nek lokus, točka, ki bi imela namere, želje, interese in refleksijo, zmožnost delovanja, vsaj relativno avtonomnega delovanja in podobno.
Družbene strukture, sledeče, niso temeljno odvisne od delovanja, recimo, danes že davno mrtvih posameznih družbenih agencov, ampak delujejo kot Dirkemova družbena dejstva, kot nekakšni družbeni zakoni, ki ravno obratno, sami mehanično vplivajo na posamezne agence in na njihovo delovanje. Po Althusserju in mimo grede tudi po Parsonsu, torej niso agenci in njihovo delovanje, njihova zavest, tisto, kar ustvarja strukture oziroma jih spreminja ali pa obnavlja, ampak so ravno obratno strukture same tisto, kar ustvarja agence, njihovo zavest in njihovo delovanje. Problemov z Althusserjevo teorijo ideologije in pa tudi metodološkim holizmom nasploh je po mojem mnenju več. In spet, ko rečem moje mnenje, ne morem biti, oziroma ne smem biti pretenciozen, to moje mnenje je seveda nastalo pod vplivom branja ne samo Althusserja, ampak marsikaterega kritika Althusserja, ki je kritiziral Althusserja od 80-ih, 90-ih letih prejšnjega stoletja. Neki teh kritikov, mislim, da sem vam tudi dal v neobvezno literaturo, Ted Benton je eden takšnih konstruktivnih, za razliko od E.P. Thompsona, konstruktivnih, ne samo jedkih kritikov Althusserja. No, ampak, če damo na stran zame najhujši problem z metodološkim holizmom in Althusserjevo teorijo ideologije, to je problem reifikacije, problem, če se izrazimo malo bolj slovensko, problem postvarjenja, to je obravnavanja česarkoli ali pa tudi družbenih struktur kot teh nekakšnih Dirkemovskih družbenih reči, nekih dejstev, ki stojijo zunaj posameznika in so popolnoma ločeni od posameznika in njihovega delovanja, njihove zavesti. Če damo ta problem reifikacije na stran, imamo vsaj še dva problema. Prvi problem se nanaša na proces subjektivacije. Proces postajanja subjekt, torej proces, ko posameznik, ta nedoločen material, biološki organizem, ki mu rečemo človek, postane subjekt, postane družbeno bitje. Jaz mislim, da je v Althusserjevih rokah ta proces subjektivacije njegovi teoriji ideologije problematičen, zato ker je krožen. Althusser namreč implicitno predpostavlja, da je posameznik, ki še ni subjekt, sposoben prepoznati samega sebe kot subjekta v interpelaciji. Z drugimi besedami, posameznik lahko skozi proces interpelacije postane subjekt, samo če je že vnaprej sposoben, preden pride do interpelacije, razumeti to interpelacijo. Torej, če se je sposoben čutiti interpeliranega, ko pride do procesa interpelacije. Zdaj, to jasno drži. To jasno drži, ampak Althusser s tem predpostavlja rezultat, oziroma, mogoče še bolj rečeno, predstavlja rezultat interpelacije, torej biti subjekt, kot sočasen predpogoj interpelacije. Po Althusserju interpelacija lahko učinkuje zgolj, če je subjekt, ki naj bi če je posameznik, ki naj bi šele postal subjekt skozi proces interpelacije, zmožen prepoznati samega sebe v interpelacije. To pomeni, da je že vnaprej subjekt, da je subjekt že preden je interpeliran. In zdaj, takšen argument je vsaj po mojem mnenju nesmiseln, zato ker pač ne razlaga ničesar, ampak zgolj predpostavlja to, kar bi šele mogel razložiti. In podobno težavo je nekaj let pred Althusserjem, velik let pred Althusserjem, trčil tudi George Herbert Mead, pri svoji prvi simbolični interakcionist, pri svoji teoriji subjekta, po kateri se razlikovanje, torej razlikovanje med jaz in mene, I in me, torej med razlikovanje med jaz in jaz, kot ga vidijo drugi, mogoče še z drugimi besedami, to je sposobnost predstavljanja samega sebe v očeh drugih. Ta sposobnost se v njegovi teoriji subjekta razvije skozi otroške igre. To bo verjetno znano marsikomu, kjer se otrok nauči oziroma se uči prevzemati družbene vloge in predstavljati samega sebe kot objekta za druge, temu se reče proces objektivizacije. In zakaj je to problematično, po mojem mnenju? Problematično je zato, ker tudi tukaj mora biti otrok, ki naj bi se šele naučil prevzemati vloge drugih, to že vnaprej sposoben delati, kadar ga se ne bi mogel sodelovati v igrah. Tako da, to mislim, da je prvi od ključnih problemov Althusserjeve teorije ideologije, če damo na stran problem reifikacije. Drugi problem je pa ta, da če subjekta ni,
oziroma če subjekt ni nič več kot vladajoča ideologija, potem ni jasno, kako lahko razložimo, kako lahko pojasnimo družbeno-zgodovinsko dejstvo, ki ga seveda tudi Althusser ne zanika, večkrat ga celo enfatično poudarja, dejstvo, da subjekti nikoli niso zgolj pasivni produkti vladajoče ideologije, ampak da se v vseh družbah skozi celotno človeško zgodovino vladajočim ideologijam, pa tudi drugim družbenim ideologijam upirajo. Ne samo, da se jim lahko upirajo načelom, ampak vedno se tudi jim upirajo. In zdaj, kot sem rekel, ironično Althusser sam zelo velikrat govori o razrednem boju, torej o neki vrsti upiranja in o nujnosti ustvarjanja kontraideologij, ki bi pač skušale spodnesti hegemonsko, torej privolitveno moč vladajoče ideologije. Ampak problem s temi traditvami, problem s temi željami je, da so v neposrednem nasprotju z Althusserjevim metodološkim principom in pa z teorijo ideologije, ki izhaja iz tega metodološkega principa. Ta dva sta namreč nezmožna razložiti dejstvo upiranja in dejstvo nastanka popolnoma novih kontraideologij, ki pač niso bile produkt prejšnjih ideologij. Zakaj? Zato, ker iz metodološkega holizma in iz Althusserjeve teorije ideologije sledi, da avtonomni subjekt ne obstaja, ne, kot sem že večkrat omenil, oziroma da je v najboljšem primeru izključno produkt že obstoječih družbenih ideologij, že obstoječih družbenih norm, pravil in praks. Ok, toliko torej glede Althusserja. Zdaj, še nekaj je pri Althusserju pomembno, oziroma Althusserja lahko izrabimo za ponazoritev še enega problema v sociologiji, problema, ki je povezan s tem našim metodološkim problemom povezave med strukturo in agensom, to je problem funkcionalističnih razlag. Althusser je bil to, čemur Lockwood včasih pravi normativni funkcionalizem. Ampak o funkcionalizmu bomo govorili dve srečanji naprej, torej ena na naslednjem, ampak še enem kasnej, ko bomo govorili o običajnih kritikah, običajnih očitkih historičnemu materializmu. Tako da jaz bi prešparil ta del funkcionalistično plat Althusserja za eno od naslednjih srečanj in bomo tam bolj podrobno o tem govorili. Zdaj se pa dajmo na hiter obrnček k metodološkemu individualizmu, potem bom par stvari probal povedati o tistih povezanih vprašanjih glede materialnih interesov in pa človeške narave. To vse skupaj bi znal trajati samo 25 minut, upam, pa bomo potem imeli veliko časa za razpravo. Ok, metodološki individualizem, nekaj sem že v njem povedal na prvem srečanju. Ta izraz je skoval znani avstrijski in tudi, po mojem mnenju, najmanj neumni ali pa najbolj prolifičen in intelektualno razvit avstrijski ekonomist Joseph Schumpeter leta 1908 v svojem pomembnem delu The Nature and Essence of Economic Theory, ampak teoretsko zares ga pa vsaj za sociologe utemeli Max Weber posthumno, mislim, da leta 1922 izide njegov magnum opus Gospodarstvo in družba. V vsakem primeru Weber je tisti, k kateremu so vsi kasnejši individualisti danes predvsem v preobleki neoklasičnih ekonomistov pa teoretiko racionalne izbere obračajo. Zdaj, kot sem omenil na prejšnjem srečanju, enostavno metodološki individualizem trdi, da družba in struktura, družbene lastnosti, družbena dejstva niso nič drugega kot kakor agregat družbenih agencov, torej posameznikov in njihovega individualnega delovanja. So, kot pravi eden bolj rigoroznih metodoloških individualistov in analitični marksist, Jon Elster, preprosto agregatni vzorec obnašanja. Vse, kar zares obstaja, so posamezniki in njihova dejanja, njihovo delovanje. Struktura je samo opis, samo miselna abstrakcija tega delovanja, samo seštevek vsega individualnega delovanja agencov, zaradi česar lahko potem govorimo o strukturi kot o nečem, kar bi se vsaj načeloma, če bi imeli dovolj znanja, dalo zreducirati. Torej, je izraz, ki lahko postane anahron, ki ga ne rabimo v družbeni analizi. Takole piše Jon Elster o metodološkem individualizmu. Spet, to ste mislim, da prebrali, tisti štiri strani, ki sem vam jih dal iz njegovega dela Making Sense of Marx, problematično, ampak v nekaterih pogledih zelo razsvetljujoče in zanimivo delo. Vsem si bom dovolil ta citat, takole pravi Jon Elster.
Z metodološkim individualizmom mislim doktrino, po kateri lahko vse družbene pojave, njihovo strukturo in spremembo, načeloma razložimo na način, da se sklicujemo zgolj na posameznike, na njihove lastnosti, cilje, prepričanja in dejavnosti. Tako pojmovani metodološki individualizem je oblika redukcionizma. To pravi Jon Elster v Making Sense of Marx. Zdaj, zaradi tega zelo znan ameriški weberovski sociolog, ki ga še nisem omenil, konfliktni teoretik, ampak konfliktni teoretik iz weberovske tradicije in vsaj implicitni zagovornik metodološkega individualizma, Randall Collins, trdi, da, citiram, striktno rečeno, reči, kot so država, gospodarstvo, kultura, družbeni razred, ne obstajajo. Obstajajo le skupki posameznih ljudi, ki so dejavni v določenih vrstah mikrosituacij. Zdaj, če drži to, kar trdijo metodološki individualisti, Collins, Jon Elster, Weber, Schumpeter in ostali, če to drži, torej, če drži, da so strukture samo nekakšna prikladna heuristika, neka miselna abstrakcija, miselni opis, agregata posameznih dejanj, družbenih agensov, strukture, kot sem že omenil, ne obstajajo zares. Ne obstajajo kot nekaj, kar bi imelo vsaj relativno avtonomnost in kar bi bilo zato nekaj vzročno učinkujočega, nekaj, kar bi na agense imelo vzročni učinek. Strukture lahko torej vsaj načeloma zreduciramo na delovanje oziroma na agense, kar pomeni, da strukture na delovanje oziroma na agense nimajo nobenega vzročnega vpliva. Zdaj, po mojem mnenju je najpomembnejši problem z metodološkim individualizmom ta, da individualisti sami v svojih delih ne morejo zreducirati določenih družbenih odnosov, družbenih lastnosti na posameznike. In to se najlepš vid, ko govorijo o lastnini. Meni je žal, da vam nisem dal zabrat še odlomka iz enega pomembnega dela Johna Romerja, še enega analitičnega marksista in metodološkega individualista, ki se ukvarja z izkoriščanjem. Naslov tega dela je zelo suhoparno splošna teorija izkoriščanja. Pri Romerju mislim, da se najlepše vid, da še tako zapriseženi metodološki individualisti ne morejo zreducirati določenih družbenih lastnosti, družbenih odnosov, družbenih značilnosti na agense in njihovo posamezno delovanje. Romer, na primer, govori v tem svojem delu predvsem o lastninskih odnosih v kapitalizmu in feudalizmu, torej kako je lastnina razporejena med posameznike v kapitalizmu in feudalizmu, in o njih govori kot o danih lastnostih posameznikov. Torej, Romer zanika obstoj družbenih odnosov kot vzročno učinkujočih, po njem so družbeni odnosi zgolj miselne abstrakcije, ampak obenem jih pa v svojo analizo tako zelo brezsramno pripelje skozi zadna vrata, ko jim eufemistično reče dane lastnosti posameznikov. Seveda so to lastnosti posameznikov, ampak niso dane, reč, nekdo je mogel razdeliti lastnino, kot jo je, in to je treba preučiti, ne pa reči, da so to dane lastnosti, s katerimi se ne bomo ukvarjali in ki nekako izhajajo iz posameznika samega. Znači ni danega na tem, kakšne so feudalni lastninski odnosi ali pa kapitalistični lastninski odnosi. So namreč vsaj kapitalistični lastninski odnosi, sledeč Marksu, upisani v zgodovino z črkami iz krvi in ognja. Skratka, individualisti implicitno priznavajo, po mojem mnenju, obstoj nereduktibilnih družbenih lastnosti, družbenih struktur, čeprav ta obstoj stalno, nominalno zanikajo. To je, mislim, da pač najhujši problem. Zdaj, še en problem je tudi ta, da to bi jaz kot marksist mogoče bolj izpostavil, da individualisti niso zmožni razložiti delovanja kapitalista narediti distinkcije med delovanjem kapitalista in delovanjem predkapitalističnega trgovca. Kapitalist, to verjetno vsi veste, v kapitalizmu mora stalno maksimirati profit, če hoče preživeti na trgu, medtem ko predkapitalistični trgovc, tudi ko deluje na trgu, vsaj na predkapitalističnem trgu, ni treba, da maksimira profit. Pravzaprav je bil princip trgovanja pred kapitalizmom, ga lahko povzamemo z enim angleškim citatom, na katerega se stalno sklicuje David Ricardo, klasični politični ekonomist, in to je,
buying cheap to sell dear. Torej, v predkapitalizmu, v predkapitalističnih trgih so trgovci delovali po popolnoma drugačnem principu kot kapitalisti. Niso minimizirali stroškov v produkciji, ampak so pač šli na nek drug nekonkurenčen trg, tam kupili pocen in potem na nekem drugem nekonkurenčnem trgu prodali drago. Torej, so dobili ta svoj profit, ki bi mu težko bistvo rekli profit, presežek, tako da so izžemali tiste, ki so od njih kupovali, torej stranke, so na nek način goljufali v menjavi, niso izkoriščali v produkciji. To je zelo pomembno za marsikatero marksistično razpravo, katerim se bomo še vrnili na prihodnjih srečanjih, torej ta razlika med kapitalističnim oziroma kapitalistom in predkapitalističnim trgovcem, nikakor ne moramo reči, da sta predkapitalistični trgovec in kapitalist delovala po enakih principih in metodološki individualisti tega ne morejo razložiti. Lahko razložijo to zgolj, če se sklicujejo na feudalne in kapitalistične lastninske odnose, kar pa, kot sem ravno kar povedal, nikakor niso zgolj dane lastnosti posameznikov. No in še en problem je ta, o tem smo več govorili na prejšnjem srečanju, danes verjetno ne bomo imeli časa, da se mu bolj posvetimo, mogoče kdaj v prihodnosti. Še en problem je ta, da po metodoloških individualistih je delovanje agensa racionalno samo, če je instrumentalno racionalno. Torej, če je sebično, če maksimira koristnost in pa če se ne obregne ob moralno razsežnost ciljev, k katerim stremi. To potem proizvede tist znani problem zaporniške dileme. In tudi mogoče še bolj pomemben problem, da običajno tudi v kapitalizmu agensi razen v nekaterih tržnih situacijah ne delujejo niti sebično, niti tako, da bi maksimirali svojo koristnost, niti tako, da se ne bi ukvarjali z moralnimi razsežnostmi ciljev, katerim stremijo s svojim delovanjem. In pač pogledu na to dejstvo se zdi teorija racionalne izbere ali pa metodološki individualizem na splošno dost bankrotirana. Ok, toliko torej glede metodološkega individualizma in holizma, zdaj pa še na hitro k razpravi. Na podlagi tega, kar sem povedal, bi se dotaknil tistih na začetku omenjenih povezanih vprašanj, ki se tiče materialnih interesov in človeške narave. Preden to storim, naj sam na hitro in za uvod povzamem oziroma povem še nekaj, schematično predstavim to, kar je po mojem ključna razlika med metodološkim individualizmom in metodološkim holizmom in kaj so ključne implikacije obeh pristopov. Dilema med holizmom in individualizmom v sociologiji se mi zdi, da je naslednja. Na eni strani individualisti zanemarjajo družbo in socializacijo, hkrati pa pretirajo pomen posameznika. Torej, hipertrofirajo posameznika in reducirajo družbo in socializacijo. In to se jasno kaže v tem, da prvič zanikajo vzročno obstoječi učinek družbenih struktur, da drugič govorijo o racionalnem delovanju kot zgolj instrumentalno racionalnem in pa tretjič, da skušajo vse razlage izpeljati izključno iz človeške narave, ki jo obenem in mimo grede razumejo na zelo vprašljiv način in na zelo drugačen način, kot bom predstavil človeško naravo jaz in kot mislim, da je predstavil Marx. Individualizem se mi zdi sploh problematičen zaradi te druge točke, torej zaradi te neplauzibilne zahteve, da so družbene norme preprosto neracionalne danosti. Namreč metodološki individualisti, sledeč svojemu pojmovanju racionalnosti kot zgolj delovanja, ki je sebično in ki maksimira individualno korist posameznika, pravijo, da družbene norme, ki običajno zapovedujejo nesebičnost in ne maksimizacijo česarkoli že, pravijo, da družbene, ko delujemo v skladu z družbenimi normami, ne delujemo racionalno. In takole, na primer, pravi Jon Elster, citiram, individualnega vedenja ne moremo nikoli razložiti s sklicevanjem na vrednote, saj so te nevidne in zato nimajo nobene vloge pri intencionalni razlagi delovanja. In zdaj, kot sem omenil že prej, to je problematično jasno zaradi tega, ker prvič zelo orwellovska ali pa vsaj ekstremno pesimistična slika naše družbe, našega delovanja in človeških biti nasplošno je dejstvo, da glede na to, da marsikatero delovanje, večino delovanj, naših delovanj v družbah izvajamo z ozirom na družbene norme, tako da je naše delovanje vsaj skladno z družbeno normo, zelo
pesimistično je reči, da to delovanje ni racionalno in da večji del svojega življenja delujemo preprosto aracionalno. Delujemo čisto slepo in v skladu z družbenimi normami. Torej, da ni nobenih dobrih razlogov, zakaj delujemo v skladu z družbenimi normami. Tukaj je tako paradoksno, se mi zdi, da metodološki individualisti za trenutek postanejo metodološki holisti. Namreč implicitno priznajo, da večina človeškega delovanja ni racionalnega, da ni takšnega, ki bi se ga dal pojasniti z interesi in z temi njihovimi principi racionalnosti, ampak da je preprosto takšno, kot ga družbena struktura naredi. Da subjekt ni nič drugega kot pasivni odsev družbe, družbenih norm in družbenih praks, v katere je opet. Ne pa, da obstajajo dobri razlogi, racionalni razlogi, zakaj se ljudje običajno vedemo v skladu z družbenimi normami in zakaj konec koncev smo sploh razvili družbene norme. Družbene norme niso spet neka naravna danost posameznikov, kot bi jo mogoče hotel predstaviti metodološki individualisti. No, to je torej na eni strani. Ampak zdaj pa na drugi strani, ko govorimo o metodoloških holistih, pa mislim, da lahko rečemo, da se oni zaradi upravičene bojazni pred metodološkim individualizmom predstavijo na drug ekstrem. In to je, pretirajo pomen družbe in socializacije, medtem ko ga holisti niso dovolj pozorni nanga, in pa hkrati zanemarjajo posameznika, medtem ko individualisti pretirajo posameznika. In to jasno pomeni, da se holisti odrekajo drugač, po mojem mnenju, zelo pomembnem pojmu človeške narave in pa zelo pomembnem pojmu materialnih interesov oziroma osnovnih človeških potreb. Upam, da ste brali izvrsten članek Viveka Čibarja, ki sem ga dal na seznam obvezne literature, tistih 5 strani, ali koliko sem jih dal, kjer Čibar ravno govori o teh osnovnih človeških potrebah, ampak k temu se vrnemo še v naslednjih minutah. No, ampak, da ponazorim to kar močno obsodbo, ki sem jo lih kar naredil, takole pravi eden najbolj vplivnih holističnih sociologov, že omenjeni Talcott Parsons, citiram: "Sem kulturni determinist. Verjamem, da so normativni elementi, torej norme, družbene norme, bolj pomembni za družbeno spremembo kot materialni interesi." Tako da pravi Richard Rorty, filozof, ki je drugač vsaj na Zahodu najpomembnejši uvoznik postmodernizma in pragmatizma. "Socializacija gre do konca. Nič ni pred socializacijo ali pod zgodovino, ki definira ljudi. Ljudje so otroci svojega časa in prostora, brez kakršnih koli pomembnih metafizičnih ali bioloških omejitev svoje plastičnosti." Če torej individualizem odreka vsakršno veljavnost družbenim normam, jo holisti povzdignejo onkraj vseh razumnih mej. Govorijo, tako kot Rorty, o tem, da smo ljudje popolnoma plastični in da nikakor sploh nismo zamejeni svojo biologijo, kar seveda ni res. In zato potem, po mojem mnenju, lahko holisti, kot je na primer poststrukturalistični in postkolonialni teoretik Partha Chatterjee, zelo vpliven, na žalost, radikalni poststrukturalist, lahko zatrdi takšne orientalistične neumnosti, ki jih ogromno sociologov, tudi mladih sociologov, sprejema popolnoma nekritično. Orientalistične neumnosti, o katerih govorim, so naslednje. Tole je en citat: "Zahodne teorije ne morejo razumeti politične psihologije indijskih kmetov. Pri tem podvigu so neuspešne, ker predpostavljajo, da je politična dejavnost kmetov strukturirana z njihovimi interesi. Dejansko pa kmetje niso posedovali pojma individualnih interesov. Nasprotno, gnale so jih ponotranjene norme in še posebej občutek dolžnosti do svoje skupnosti. Skupnostne norme, ne interesi, so bili izvir ruralne politike." To trdi Chatterjee. Trdi torej v zelo orientalističnem duhu in zelo v nasprotju z Edwardom Saidom, da na vzhodu, torej povsod drugod, razen v Evropi, pa mogoče v Ameriki, ljudje preprosto niso nič drugega kot to, za kar jih naredi njihova religija, njihova skupnost. Ljudje so preveč neumni, da bi prepoznali svoje interese, so pač te stagnantni vzhodnjaki, ki itak nimajo nobenih materialnih interesov in so neka zunajzemeljska ezoterika, ki jih zanimata predvsem religija in skupnostno življenje, ne pa te naše racionalne, znanstvene reči, ki jih tako cenimo na Zahodu. To za nekoga, ki je postkolonialni teoretik in
in dedič tega, o čemer je pisal Edward Said, se zdi to zelo problematično. No, ampak pustimo ob strani postkolonialne teoretike. Kot sem rekel, mislim, da je razlog za holistično in poststrukturalistično odrekanje, zdi se, da je zelo neracionalno to, odrekanje materialnim interesom in pa, da je razlog za njihovo absolutizacijo družbe in avtonomizacijo, pa polno avtonomizacijo družbe od narave, mislim, da je razlog za to bojazen pred zapadanjem metodološkem individualizmu in utilitarizmu. In to je sicer zelo hvalevredna bojazen, tudi jaz jo imam in mislim, da bi se morali vsi bojati utilitarizma in metodološkega individualizma, ampak mislim, da je ta nasprotni pol, nasprotni ekstrem, v kateremu holisti zapadejo, prav tako problematičen, čeprav je ravno obraten. Z drugimi besedami, mislim, da gre za bojazen pred pojmovanjem racionalnosti kot instrumentalno racionalne. In da gre obenem za, jasno, tudi za željo po prikazovanju agensa kot pač popolnoma družbeno izgrajenega. To namreč ima lahko radikalne politične implikacije. Če ni človeške narave, če smo popolnoma nezamejeni z biologijo in naravo, potem smo lahko karkoli si želimo. In to ima potencialno radikalne politične implikacije. Sploh v času, kot so 60. in 70. leta prejšnjega stoletja, ko je esencializem tudi v sociologiji še vedno vladal, ko je vladal nasprotni ekstrem, ko je ta sociobiologistični ekstrem, vsaj tako se je zdelo, vladal po večini socioloških oddelkov. No, ampak mislim, da kot sem prej rekel, da je vse to, ta bojazen pred sociobiologizmom in podobno, popolnoma legitimna, zato ker je tudi ta drugi naturalistični, utilitaristični ekstrem, ne, o katerem sem zdaj govoril, tako napačen kot ta prvi kulturni determinizem ali pa socialni konstrukcionizem, kot bi mu lahko rekel. Po tem razsvetljenskem, naturalističnem pojmovanju je imamo vnaprej danega, individualističnega, hladnega, popolnoma raztelešenega in popolnoma razumskega in interese maksimizirajočega posameznika, ki se pač ne zmeni za družbene odnose, ki se ne zmeni za družbene strukture, ampak ti družbeni odnosi in te družbene strukture naravno sledijo iz njega ven. Družbi ni pripisana nobena posredovalna logika, noben posredovalni mehanizem. Družba je pač pasivni odsev tega, kar so ljudje kot popolnoma naravna bitja. In jasno, holisti se upravičeno bojijo tega nazora. No, ampak, in zdaj tukaj pridem do ključnega pointa, to, kar sem ravno kar povedal, ta upravičena bojazen, ne pomeni, da se ne moramo strinjati z splošno, holistično oziroma konstrukcionistično kritiko tega utilitarističnega, razumskega moža narave in hkrati vsem predstaviti subjekta ali pa človeško naravo kot nekaj, kar ni popolnoma določeno z družbo in z jezikom, ampak je vsaj delno tudi produkt predlingvističnih, preddružbenih, praktičnih interakcij ljudi s svojim okoljem. To se mi zdi tista najbolj materialistična, če hočete, drža. Drža, ki je najbolj zvesta Marksu, če je komu sploh mar za to zvestobo. Torej, drži, jasno drži, da subjekt ni niti dan z naravo, niti ni zgolj produkt teh naravnih, predlingvističnih, praktičnih interakcij, ampak lahko pa rečemo, da je subjekt v pomembnem smislu izgrajen ali pa da v pomembnem smislu nastane na stičišču narave in družbe. Na stičišču med naravo in družbo vznikne subjekt. Zdaj, če dam mogoče samo en primer in mislim, da več kot 10 minut ne bom več govoril, mislim, da ne moramo zanikati, da obstajajo vsaj nekatere univerzalne človeške potrebe, torej potrebe, ki so danes človeško naravo in ki jih imamo vsi ljudje v vseh kulturah, že samo zaradi tega, ker smo človeška bitja, ker pripadamo vrsti Homo sapiens, naprimer potreba po materialni, vsaj minimalni materialni dobrobiti, po vsaj minimalnem fizičnem življenjskem standardu, o tem je Čibar govoril v članku, ki ste ga morali
prebrati. Vsako biološko človeško bitje ima to potrebo, torej potrebo po ne vem, hrani in zavetju. Čist neodvisno od kulture, socializacije in ideologije, v katero je vpet. In zdaj jasno priznam, tako kot prizna Čibar in kot priznava tudi Marx, in k temu se vrnemo, v nemški ideologiji in pariških rokopisih, jasno velja, da je potem ta potreba, ta univerzalna človeška potreba, izražena na različne kulturne načine. Torej, v nekaterih kulturah pač prevladuje takšna hrana, v drugih spet druga, v nekaterih takšna prebivališča, v nekaterih, v drugih kulturah spet druga prebivališča, ampak ključno pa je, da nobena kultura ne more izbrisati potrebe po hrani, potrebe po prebivališčih in podobno. To pomeni, da kultura jasno vedno posreduje tudi to naravno človeško potrebo. Vse je kulturno posredovano, ampak kultura je pa ne izgradi, vsaj ne popolnoma, in je ne izbriše, oziroma je ne more izbrisati. Če bi kultura, in tukaj sledim argumentu Čibarja, če bi kultura kakršnakoli že izbrisala to osnovno univerzalno človeško potrebo po hrani, pač ne bi dolgo obstajala, ker bi ljudje, ki jo sestavljajo, umrli v par dneh. In zdaj, to pomeni, da agenci vsake kulture bojo zato imeli vsaj ta nek osnoven materialni interes za zagotavljanje svoje potrebe po tem minimalnem minimalni materialni dobrobiti. Ampak catch je pa, da mnogo družbenih norm bo ravno v skladu s tem interesom, oziroma bo celo pomagali pri njegovi realizaciji. Mnogo družbenih norm smo ljudje naredili ravno zato, da pomagajo realizirati naše interese. To jasno pomeni, torej to vedenje v skladu z normo, ki naprimer ne spodjeda tega osnovnega človeškega interesa, ampak mu celo pomaga ali pa je vsaj skladna z njim, to pomeni, da temu vedenju ne moramo reči neracionalno, kot bi drugač rekli metodološki individualisti. Nič neracionalnega ni na tem, če sledimo neki normi, ki je vsaj v skladu z našim interesom, ali ga pa celo pomaga zagotavljati, ga pomaga izpolnjevati. Torej, to dejstvo, da obstajajo osnovne človeške potrebe, ki jih družba ne more popolnoma spremeniti ali pa popolnoma izbrisati, popolnoma ustvariti, čeprav jasno, vedno, tudi k tem osnovnim s človeško naravo danim potrebam družba prispeva, kultura jih jasno oblikuje, močno oblikuje. To dejstvo je na vse zadnje razlog, in s tem bi morali biti sploh marksisti zelo dobro soočeni, to je razlog, da se v vsaki družbi, v vsaki kulturi, kjer vznikne kapitalizem, kamor pride, kamor se ukorenini kapitalizem, agenci zatečejo na slejko prej, na trg delovne sile, torej, da se odločijo prodati svojo delovno silo. To se zgodi preprosto iz razloga, da agenci, Japonci, Indijci, Slovenci, ni važno, kakšna kultura, smo na vzhodu ali smo na zahodu, vsi agenci vejo, da če se bojo ravnali v nasprotju s tem, torej v nasprotju z dejstvom, da morajo iti na trg delovne sile, ko je k njim kapitalizem pršel in se v njihovo družbo usedil, vejo, da če tega ne bojo naredili, bo njihova materialna dobrobit utrpela hude stroške, na limiti seveda smrt. Kot je rekel Engels, in tle spet sledim Čibarju, kot je rekel Engels v svojem prvem delu, v katerem je pisal o položaju delavskega razreda v Angliji, kot bo verjetno znano marsikomu, edina druga alternativa, racionalna alternativa za agence je seveda ta, da stradajo. Ampak stradanje ni dobra alternativa. In zdaj, ključno pri tem je, da se bojo agenci zatekli na trg delovne sile ne glede na predpise svoje lokalne kulture, ne glede na družbene norme. Ko je kapitalizem prišel v Indijo in je tam izvajal svojo kolonialno misijo v torej, družbo, ki nikoli prej ni videla tega, kar pomeni kapitalizem, kaj kapitalizem prinese sabo, agenci niso imeli družbenih norm, družbenih predpisov, lokalnih ritualov, ki bi jih pripravili na kapitalizem. Ampak so vsem zelo hitro kmetje laufali na trg delovne sile, ne glede na svojo religiozno prepričanost in svoje komunalne obveze in ne vem kaj še, ker so vedeli, da bojo umrli, če ne bojo šli na trg delovne sile, zdaj, ko so jim kapitalisti vzeli zemljo.
No in pred tem je, mislim, da pomembno še nekaj. In to je res pomembno. Je pomembno z ozirom na to metodologijo, ki jo bomo razvijali na naslednjem srečanju in brez katere jaz mislim, da historični materializem ne more biti v sociologiji paradigma, ki bi jo spoštovali sociologi. In recimo, da bom s tem zaključil. Pomembno je to, da imajo tudi kapitalisti takšno osnovno potrebo po materialni dobrobiti. Tako kapitalisti kot delavci so človeška bitja so in imajo to, delijo drug z drugim to skupno človeškost, to človeško naravo. Vsaj to eno, če se ne boste že z drugim strinjali, vsaj to eno človeško potrebo po osnovni materialni dobrobiti. Ampak kapitalisti jo zaradi družbenega položaja, ki ga zasedajo v mreži družbenih odnosov v kapitalizmu, torej, ker so kapitalisti v razrednih odnosih, ne delavci, to svojo osnovno človeško potrebo zadovoljuje na popolnoma drugačen način kot delavci. Struktura ali pa strukturni položaj, na katerem so kapitalisti za razliko od delavcev, ta je polarno nasproten, bo njihovo enako materialno potrebo izrazila na popolnoma drugačen družbeni način. Namreč, delavci to svojo osnovno človeško potrebo zadovoljujejo tako, da se najprej, ko pride kapitalizem, prepustijo izkoriščanju, torej začnejo prodajati svojo delovno silo, potem pa se temu izkoriščanju začnejo upirati, vsaj minimalno. Torej, se začnejo pogajati glede višine plač, glede delovnih pogojev, glede dolžine delovnega dne in podobno. O tem verjetno mi ni treba podrobno razlagati. Ok, ampak kapitalisti jo zadovoljujejo, torej to svojo osnovno človeško potrebo, pa naravno nasproten način. Kapitalisti jo pa zadovoljujejo tako, da izkoriščajo delavce. Torej ne, da se upirajo izkoriščanju, ampak da jih izkoriščajo in da skušajo zatreti upiranje izkoriščanju. Kapitalisti in delavci imajo torej skupno, isto skupno potrebo, isti skupni interes po materialni dobrobiti, ampak ta potreba, ta interes je zaradi njihovega različnega položaja v družbi izražena na popolnoma, na polarno nasproten način. Eni jo zadovoljujejo tako, da izkoriščajo, drugi pa zadovoljujejo tako, da se upiranjo, da se upirajo temu izkoriščanju. In to je tisto stičišče človeške narave in družbe, o katerem sem prej govoril. Tako, tudi na ta način prideta skupaj narava in družba. Zdaj, kar to pomeni, je, da niti individualizem, niti holizem sama zase nista dovolj, da razložimo takšen pojav in druge podobne pojave. Za prepričljivo razlago, po mojem mnenju, potrebujemo uvide obeh. Dobre uvide obeh. Ma. Večina njunih uvidov je dosti slabih, ampak nekaj uvidov je pa le takšnih, ki mislim, da se jih da rešiti. Uvid metodološkega individualizma je banalno rečeno to, da posamezniki obstajajo in niso popolnoma izgrajeni z družbo. Ta uvid, ki bi ga pa lahko rešili od holizma, je pa seveda ta, da tudi če posamezniki obstajajo in niso popolnoma izgrajeni z družbo, so pa v dobršni meri izgrajeni z družbo. In je zelo pomembno to, na katerih družbenih odnosih v mreži družbenih, na katerih družbenih položajih v mreži družbenih odnosov so različni agenci. Ok, zdaj, mogoče bi rekel samo še, da točno to, o čemer sem zdaj govoril, stori tudi Marx v nemški ideologiji. Marx najprej ustraja, da drži to, kar smo ravno kar povedali. Torej, da imajo agenci, citiram, potrebe, ki obstajajo pod vsemi odnosi, pod vsakim družbenim odnosom in se spremenijo zgolj v obliki in v usmerjenosti pod različnimi družbenimi odnosi. Torej, obstajajo nekatere potrebe in nekateri interesi, ki so univerzalni, ampak ki svoj izraz, svojo obliko, svojo usmerjenost spreminjajo pod različnimi družbenimi odnosi, pod različnimi družbenimi strukturami. No, obenem pa jasno potem prizna Marx, da imamo tudi mnogo družbenih potreb in družbenih interesov, ki so popolnoma izgrajene z družbo. Torej, če citiram, tiste potrebe, ki izvirajo izključno iz posamezne družbe, izključno pod posameznimi pogoji produkcije in pogoji izmene snovi. To je to njegovo razlikovanje med na eni strani človeško naravo, ki je relativno univerzalna in
je produkt evolucije, in na drugi strani narava človeka, ali pa če hočete v malo bolj marksističnem žargonu, med species being in social being, ki se ga pač drži, torej tega razlikovanja, tudi v prvem zvezku Kapitala, ko v neki opombi, mislim, da na strani 455, napada Benthamovski utilitarizem, ko se posmehuje Benthamu, ko Bentham seveda govori o človeški naravi in Marx reče, Bentham sploh ne ve, kaj je človeška narava in bi moral najprej povedati, kaj človeška narava je na splošno, potem pa še o tem, kako se človeška narava izrazi v vsaki posamezni družbi, kako se izrazi v kapitalizmu za razliko od feudalizma, naprimer. Ok, skratka, in če res pridem do konca, dilema med materialnimi interesi ali pa posameznikom ali pa individualizmom na eni strani in socializacijskimi normami ali pa družbo oziroma holizmom se mi zdi, da je lažna. Hkrati se mi zdi, da je lažna tudi dilema med človeško naravo na eni strani in družbenimi odnosi na drugi. Ti pojmi se pač ne izključujejo, ni se treba odločiti samo za enega. Za sociološko raziskovanje nasploh in pa tudi za historični materializem posebej, jaz mislim, da rabimo oboje. Rabimo tako materialne interese, oziroma ta pojem materialnih interesov, kot tudi pojem racionalnosti na eni strani in pa družbene norme in ideologije na drugi strani. Rabimo tako človeško naravo in stabilni subjekt na eni strani, kot tudi spreminjajoče se družbene odnose in spreminjajoče se družbene identitete na drugi. Ni se nam treba odločiti za en ekstrem. Zdaj, jaz imam še par stvari tukaj zapovedati načeloma, oziroma bi jih lahko povedal, ampak ker sem res govoril 55 minut, obljubil sem, da bom 45, bom zaključil in lahko začnemo razpravo. Preden dam besedo ostalim in, ko rečem, dam besedo, mislim tako na komentarje, kot na vprašanja, kot na mogoče kakšne krajše, prosim krajše, 5, mogoče največ do 10 minut prispevke, bi sam še povedal, da naslednice dobimo že čez par dni v torek ob 19.40 tukaj, to je, če se ne motam, 18. Bom spet poslal že danes večer literaturo na mail listo oziroma na Facebook dogodek in, zdaj sem se spomnil, ob tej priložnosti se lahko še iskreno opravičim tistim 5 ali 6, ki ste mi zadnjič dal svoje maile, da vam pošlem seznam literature in sem to zelo grdo naredil šele par dni nazaj, mislim, da celo včeraj. Razlog za to je, da sem v sredo, prejšnjo sredo sem zjutri laufil na letališče na Brnik in uspel mi je prejšnji večer, pač bi sem čiste sud, in prejšnji večer mi je uspel sam tisto na Facebook vrš, popolnoma sem pa pozabil na tistih neki, ki ste mi dali svoje maile. Res iskreno se upravičujem, upam, da ste uspeli vsaj kaj prebrati in da je bilo to danes bolj razumljivo, kot če ne bi čisti česar prebral. Danes te napake ne bom ponovil, boste obe skupini boste dobili literaturo in upam, da je kdo od teh, ki jim nisem poslal mail, sploh še danes tukaj, mislim, da niste že obupali. Če ste, hvala še enkrat in se upravičujem. Torej, komentari, razprave in kot smo rekli, brez ploskanja, komentari, upam, vprašanja, ki bojo zanetla polemično razpravo. Če dvignete roko, pa lahko tudi več, pač, mislim, dvignete roko, bom jaz par vprašanj naenkrat vzel, če se mi bo zdel, da so takšna, da jih lahko več naenkrat vzamemo, drugač pa pač povejte svoje, probite se omejiti na 3-4 minute, pa bomo razpravljali. Ok. Da, može da. Ja, sem bil en komentar na tvoj učitek, ki sem zazeril. Ja. Ne zato, ker pač ne bi strinjal s tem, da nijem zmer dolgo pač zajel tega problemskega pojma, ampak zaradi tega sem videl, pač ta tvoj učitek temelji na bistvu najne nedoslednosti. Pač pravim, kakor vmesi, če se nekje narobe razumem, ampak pač rekel si, da Althusser pravi, da se individuum skozi interpolacijo, ker pač vedno ideološka interpolacija, se šele postane kot subjekt. Yeah. Mislim, da je to dosti, dosti jasno pri Althusserju. Da. Potem si rekel, zakaj se potem subjekti ukvirajo v delovci delovci. Ja, ja, ja. In pač tisto, kar jaz mislim in mislim, da v bistvu tako, da to dosti artikulirano pove, je to, da ideologija
pač vedno materialna, vedno neka konkretna, gre za neko ideologijo, gre za neko specifično omejeno videnje sveta, ki pač izhaja iz neke vedno večje specializacije dela, iz vedno večje delitve dela, se pravi, da pač individum ne more, oziroma subjekt ne vidi družbe kot celote, ne vidi celotne verige dela, ampak vidi samo pač svoje specifično področje in iz tega pač izhaja pač ideologija kot zavest, ki pač ne zajame celote in je zaradi tega pač v velikih primerih napačno. Ampak jaz mislim, da več tako teoča ideologija ravno zaradi tega ne more biti nek monolit, nek absolutni mehanizem določene zavesti, ampak gre za zavest vladajočega razreda, v konkretnem primeru recimo buržoazije, ki pač materialno določa pogoje življenja družbe. In odstot potem prihaja interpelacija vsakega, po mojem mnenju, vsakega konkretnega individuma vladajoče ideologije, vzpravi, vsakega individuma določi materialne okoliščine, skozi kjero se pač izrazi, skozi kjero pač realizirana ta ideologija. In vsakega delovca poleg te buržoazne ideologije pač nujno določi njegova razredna pozicija, se pravi, nujno ga določi to, da je izkoriščen. In od to prihaja neka odtojena eksistenca in zato se odbija. In en komentar bi se pravil, da mu pač ta vladajoč razred vedno omogoča nek prostor, ta vladajoča ideologija omogoča nek prostor, kjer ostaja znotraj neke sfere buržoazne eksistence, ampak misli, da pač ni tam, da se pač temu opira. Imamo različne recimo nivoje literature, filmov in tako dalje, ki so pač prilagojeni za različne sloje ljudi, za različne konkretne ideologije, konkretnih ljudi. Mislim, da tudi za buržoazijo pač velja razredni boj in mislim, da za buržoazijo velja še toliko dol kot za delavstvo, ravno zaradi tega, ker popravim, če se to motim, ampak ne vem, če lahko buržoazija sploh obstaja brez razrednega boja. Mislim, da razrešitev razrednega boja mora vedno biti na strani delavca, ker delavstva, ker brez delavstva tudi buržoazija ne mora obstajati. In zato gre vedno v bistvu za boj, za strah, za to, da se ravno buržoazija trudi postavljati materialne okoliščine na tak način, da bi lahko čim bolj izkoriščala delovstvo. In ja, pač to. Ok, bom odgovoril, ampak zdaj, če ima še kdo kaj, kar je vsaj posredno, če že ne neposredno povezan s tem, kar je Božo rekel, prosim, dvignite roko, dodajte komentar ali pa že sami poskusite odgovoriti na to, kar je povedal, še kaj vprašajte, zato da ne bom odgovoril jaz na to, potem pa bom nekdo imel podobno vprašanje, pa bom še enkrat isto povedal. A bi še kdo karkoli rad na to temo povedal? Če ne, potem bi odgovoril takole. Zdaj, jaz mogoče se niti ne, jaz ne bi zanikal te tvoje interpretacije, te serije, se strinjam, da je to možno branje, tudi Aldeser sam bi izrecno zaradil nekaj podobnega, kot si rekel ti, in ko govorim o tem na mislih, predvsem to, da je ideologija vedno, da ni totalizirajoča, da ni absolutna, da je vedno preklana, da obstaja nek rez v njej, da ne more zgrabati vsega, če tudi to hoče, da vedno obstaja v ideologiji nek manevrski prostor. Zdaj, to je sicer res. Jaz, ko sem kritiziral Aldeserja, sem imel v mislih predvsem dvoje. Prvič, on ne da socioloških orodij za prepričljivo razlago, prvič tega, zakaj ideologija, zakaj ima takšno moč, in pa drugič, zakaj se ji vseeno lahko upiraš, tudi če je, na primer, vsaj v nekaterih situacijah popolnoma nase prevzameš, tudi če si v njegovem primeru popolnoma interpeliran v njo. Ne razložim. Aldeser v svoji teoriji države, če bi lahko spoh temu tako rekel, on rekel, da ni imel teorije države in je bi se strinil, ampak iz drugih razlogov, ampak ko govori o državi, ko govori o marksistično-leninistični teoriji države, kot se sam izrazi, reče, da obstajata dve vrsti ideoloških, da obstajata dve vrsti aparatov, s katerimi država omogoča reprodukcijo kapitalizma. Prvi so represivni, drugi pa ideološki. Oboji so sicer mešani, tako represivni delujejo delno z ideologijo, kot
ideološki delajo, delujejo delno z ideologijo, ampak dejstvo pa je, da eni se bolj nagibajo k represiji, drugi pa bolj k ideologiji. In potem, ko govori o ideologiji, govori o ideoloških aparatih države, govori o cerkvi, o družini, o šoli in podobno. To vsi poznamo. No, zdaj, problem, ki se meni tukaj kaže, je, da on reče, da se v ideoloških aparatih države, oziroma skozi njih, realizira vladajoča ideologija. In zdaj, to je problematično zaradi tega, ker prvič ni empirično res. Empirično ni res, da se v družini, v šoli ali pa v cerkvi izraža samo vladajoča ideologija ali pa ideologija vladajočega razreda. Primerov je preveč in banalno bi bilo, če bi jih naštel, ampak tako na hiter dejstvo je, da vsaj na drugoslovnih univerzah, to lahko gledate, študije so narejene o tem in tle imajo desničari prav, levičarska misel dominira. Ne najdeš univerze ali pa fakultete, drugoslovne fakultete, skoraj da, razen če je privatna, ki ne bi imela pač res preveč Marksa, Foucaulta, Levi-Strausa in podobnih teoretikov. In dejstvo je, da mislim, da je nekaj tazga, kot vsak peti po eni pupil, vsak peti ekonomist je levičar, medtem ko, oziroma ne tako, eden od petih ekonomistov je levičar, medtem ko je eden od 33 sociologov desničar. Torej, res je, disproporcionalnost je ogromna in jaz mislim, da obstajajo dobri razlogi za to. Moja poanta je, da ideologija, tudi ideologija, jaz se strinjam, da vladajoči razred ima ideologijo, zaniku bi, da jo ima na nek tak konspiratoren način, torej, da se kapitalisti zberejo skupaj v eni sobi in potem se odločijo, kaj bo vladajoča ideologija in tega ne bi rekel. Althusser je malo ambivalenten glede tega včasih, mora priznati tudi Marx, včasih sta oba tako malo konspiratorna, ampak načeloma vsaj ti bi rekel, da ne gre za to, da se oni skupaj zberejo, ampak vladajoča ideologija je jasno fragmentirana, ampak vsaj načeloma izhaja iz strukturnega mesta, na katerem so kapitalisti, to je konec koncev Marksova teorija fetišizma, torej kako se kapitalistom kaže svet z njihovega strukturnega položaja, to je njihova ideologija. In zdaj se strinjam, ampak dejstvo je, da tudi če kapitalisti zavestno skušajo diseminirati skozi ideološke aparate svojo ideologijo, kakršnakoli že je, jim to običajno ne uspeva, kot sem ponazoril zdaj na primeru univerze, veliko krat tega niti ne poskušajo delati, zato ker vemo, da država ni, in o tem bomo več na enem od kasnejših srečanj govorili, država ni, kot sta Marx in Engels zmotno pisala v komunističnem manifestu, zgolj instrument v rokah vladajočega razreda. Državo mnogo krat zasedajo tudi nekapitalisti ali pa celo izredno socialisti, levi liberalci in podobno. V vsakem primeru so pa to danes vsaj za razliko od časa viktorijanske Britanije, malo kateri kapitalist neposredno zaseda mesto državnega menedžerja, državnega nadzornika. Skoraj nobenega kapitalista mi nimamo v državnem zboru. Strinjam se, da ima marsi kateri poslanc je povezan s kapitalisti, ampak to je vse en drugače. Kar skratka hočem povedati je, da ideologija, ki se diseminira skozi ideološke aparate, res ni to, ni to, o čemer je pisal Althusser. No, oziroma, težko je govoriti, jaz bi ta pojem ideoloških aparatov, če se da, bi jaz zapustil. Sociološko je namreč impotenten. Ne moreš reči, ker namreč s tem predpostavljaš, kar moraš razložiti, da na univerzi delamo to, kar delamo, naprimer, da je skušal Pikalo narediti to, kar je skušal narediti, zato, ker je univerza itak vladajoči, ideološki aparat vladajočega razreda ali pa države in ker je Pikalo prav tako del vladajočega razreda in podobno, ali pa ker so pritiski toliko močni. Kot sem rekel, to se ne dogaja, drugič pa univerza je v bistvu kontra Rastko Močnik, zelo emancipatoren prostor, vsaj na neki minimalni ravni, torej ravni tega, da se ne predava KPS-em Hayeka in Friedmana, ampak se predava običajno Marksa in Levi-Straussa. Tako da, zaradi tega jaz mislim, da kakršenkoli govor o ideologiji kot ideologiji vladajočega razreda ali pa ideoloških aparatih države, da je nesmiselen in pa, da
je težko odgovoriti o ideologiji kot o lažni zavesti. In Althusser se sicer skuša izogniti temu izrazu in po mojem bi se tudi ti skuša izogniti temu izrazu, ampak dejstvo je, da njegova teorija ideologije implicira to. Namreč ideologija po Althusserju, glede na to, da se diseminira skozi ideološke aparate, ni nekaj, kar je v bistvu res, ampak je ta resnica delna. Mislim, lahko gremo globje in vidimo, da kljub temu, da obstajajo dobri razlogi, zakaj delavci mislijo to, kar mislijo, to je več variacij tukaj. Jaz bi namreč ideologijo tako predstavil, ne kot lažno zavest, ampak kot nekaj, kar se zdi čisto plauzibilno, za kar obstajajo dobri razlogi, kar je racionalno. Primer je mogoče to, kar smo prej omenili, zunaj, ko smo bili na Čiku, da delavci pogosto volijo, vedno, praktično, razen v posebnih situacijah, volijo za desničarske stranke ali pa za centristične stranke. Dejstvo, da volijo dejstvo, da delavci volijo za Janšo ali pa za Cerarja, je to, da pač se ne mislim, ni neracionalno, da volijo za te ljudi. Dobri razlogi obstajajo, zakaj volijo za Janšo in za Cerarja, čeprav niso ti razlogi takšni, s katerimi bi se mi strinjali. Ampak ko Cerar pač obljublja, da bo zagnal investicijske cikle in da bo omogočil s tem, torej z večjo konkurenčnostjo, da bo omogočil, da se odpre več šihtov in podobno. To je res. To je seveda, da je res, da če bomo bolj konkurenčni, da bo več služb. Obstajajo potem nadaljne kvalifikatorske oznake, ki zamejijo to trditev, ampak hočem reči, da ni, kot da se delavci motijo, kot da se lažejo Janša in ostali, ko govorijo to, kar govorijo. Kdaj se tudi, ampak ne pa vedno. No, ampak da s te degresije pridem nazaj k svojemu srednjemu pointu, malo sem te izrabil, zato da naredim še en statement o ideologiji, vem, da ti nimaš teh naivnih prepričanj, ki sem jih zdaj kritiziral, ampak če se vrnem k Althusserju neposredno, zakaj pravim, da njegova teorija ideologije ne omogoča razrednega boja, kljub temu, da Althusser stalno pravi, stalno govori o razrednem boju. Mislim, da zaradi tega, ker če res slediš njegovim receptom, torej temu, da je agens zgolj nosilec družbenih struktur, temu, da ideologija, ki se izrazi skozi ideološke aparate države, je vladajoča ideologija, to ste lahko brali, nisem dal od tega, ampak bomo mogoče brali nekrat njegove eseje o ideologiji in ideoloških aparatih države, tam on pravi, ideologija, ki se izrazi skozi ideološke aparate države, kot so družina, cerkev, šola in podobno, je ideologija vladajočega razreda. Če vse to sprejmemo, mislim, Zelo težko je videti, kako bi lahko bilo to empirično res, ko imamo kontraprimere, hkrati pa tudi, kako to razložiti. Ne moramo ostati pri tem zaklinjanju. Tako je. Moramo razložiti, zakaj, če se vladajoča ideologija izrazi skozi ideološke aparate države, zakaj? Zakaj se? Zakaj kapitalistom običajno uspe, da se to zgodi? Zakaj niso pri tem običajno pogubljeni? Ne? Zakaj nikakšnih drugih kontraideologij? Zato jaz mislim, da ne glede na to, da bi Althusser rekel, da v vsaki ideologiji so razpoke, da ideologija je to, kar se agencom produkcije kaže na ravni produkcije z njihovega parcialnega prostora in podobno. On tega nikoli ne razloži, ampak se zgolj sklicuje na to, kar je domnevno pisal marksizem, leninizem in kar je pisal Marx. In kar se mi pa zdi, da je možno povedati glede ideologije in tudi teorije države, je pa, če se odrečemo temu Althusserjevemu embargu na človeško naravo in začnemo govoriti o materialnih interesih in da začnemo govoriti o tem, da subjekt ni zgolj pasivni nosilec produkcijskih odnosov in začnemo govoriti o razrednem boju kot o nečem več kot zgolj razpoki ali pa možnosti, ki nastane zato, ker ideologija je vselej vedno že necela in podobne strukturalistični izrazi. Skratka, če rečemo, razredni boj obstaja preprosto zato, ker so materialni interesi delavcev v nasprotju z materialnimi interesi kapitalistov in zato, ker so delavci dovolj avtonomni subjekti, da se zavedajo svojih materialnih interesov,
če tudi obstajajo ideologije, če tudi obstajajo družbene norme, ki legitimirajo izkoriščanje. Vsaka družba legitimira izkoriščanje. Ne sem kapitalistična, ne sem zahodna. Vedno bo ideologija, vedno bo legitimacija izkoriščanja, ampak vedno bo tudi upiranje temu izkoriščanju. Ne zato, ker je svet ontološko razcepljen in ne vem kaj še teh poststrukturalističnih nebuloz, ampak preprosto zaradi tega, ker obstajajo delavci kot relativno avtonomni subjekti, ki se lahko zavedajo interesov, ki so naprimer dani z njihovo species being oziroma njihovo filozofsko antropologijo, človeško naravo. Jaz mislim, da če hočemo plodno raziskovati vprašanje, o katerem sem prej govoril, torej zakaj delavci, to je zelo pomembno vprašanje za marksiste in socialiste, zakaj delavci stalno volijo za desničarske stranke, zakaj se delavci tokrat zgrinjajo tudi za kapitaliste in jim podpirajo, moramo iti onkraj no, takšnih analiz, kot jo Althusser poda v esej o ideologiji in ideoloških aparatih države in da o ideologiji ne smemo govoriti kot o ideologiji vladajočega razreda ali pa lažni zavesti. Če še enkrat ponovim, kar sem prej rekel, Althusser bi rekel, mislim, to je dejstvo, Althusser bi rekel, da delavci volijo za desnico zaradi tega, ker so podlegli vladajoči ideologiji, zato ker so jih to naučili v šoli, ker so jih to naučili v cerkvi in podobno. To ni res. Ni res, da delavci volijo izključno in samo zato, ali pa celo predvsem zaradi teh dveh razlogov za desničarske stranke. Delavci volijo za desničarske stranke v veliki večini primerov zaradi tega, ker zelo dobro vejo, da morajo jutri nekaj dati na mizo. Da morajo, kot sem se pogovarjal dva dni nazaj s taksistom, ki me je pel iz Brnika, da morajo obdržati svoj šiht, da morajo zrihtati neke šihte za svoje otroke. In popolnoma res je, ko Janša reče, da bomo to lahko naredili, torej odprli več služb, samo če bomo bolj konkurenčni vizavi Nemčiji, Avstriji in verjetno tudi Kitajski. In ker s tem, ko bomo bolj konkurenčni, bojo investitorji prišli k nam, domači investitorji bojo pa bolj voljani pri njihovih investicijskih postolovščinah. In popolnoma racionalno je, meni je žal, ampak popolnoma racionalno je, da delavci volijo za desnico. Zdaj, jaz sem marksist, jaz sem socialist. To ni racionalno, to je pač popolno ideološko. Pač, mislim, no, zakaj? Ravno zaradi tega, da pač predpostaviš, da je konkurenčen boj tisto, kar pač bo prineslo hrano na mizo delavcev. Drži, ampak to je res. Pač se lahko tudi plan prinese hrano na mizo delavcev. Ampak pač noben ne govori o tem. Drži, ampak kaj je bolj plauzibilno? To, da... Ja, ampak v bistvu tisto, kar hočem povedati, pač, da... Kjer se pač vidi, jaz se strinam, da pač Borik in Althusser spomnite se o ideologiji novoških aparatih države in da, pač, da se ga splača pač napast in da je argumentirano napast, ampak ravno na univerzi, mislim, da ravno s Pikavom se je pokazalo, ali pač pred tem za Turkom in za Golovičem se je pokazalo pač točno to. Zdaj, ko dobiva kapitalistični razred na moči, je pač normalno in je normalno v vseh senatih in v vseh upravnih odborih, vseh fakultet in celo na univerzitetni ravni je pač normalno, da bomo pač rezali kontaktne ure. In pač tu se kaže ideologija. Ne kaže se na tem, da bi nekdo prišel in ti pač tu, to delamo sami mi, to sem socialisti delamo, da pridemo in kupimo. Jaz delam na rumenem mediju, jaz pač zavestno produciram socialistično ideologijo, zavestno, ker pač se mi zdi, da je pač moja dolžnost, da to naredim. Ampak danes je bil naslovnici en članek, Cerar bo uničil delavce ali nekaj takega in sem se kliknil, sem bil tako super. In je podpisal pač en kolega od tam in je pač pisal o tem, da zaradi tega, ker pač viša davke in ker daje neke davke na sladke pijače, koliko to delovnih mest uničilo. Ne pa pač je popolnoma pač obratna zadeva, ko sem pač predstavil za samim naslovom. Ampak pač ravno to, zakaj pač ta avtor tega članka pisal o teh zadevah pač tisto, kar je ideološko. On je pomislil, da je pač možno drugačen način, da je mogoče ta Cerar ukrep na drugačen način interpretirati, oziroma da je mogoče nepremičninski davek videti kot pač emancipatoren davek in ne pač kot davek, ki pač zatira ljudstvo. In tu se pač kaže ideologija, po mojem mnenju. V bistvu tisto, kar sem tam povedal, kar je bil pač moj očitek na ta tvoj komentar, ideologija, mislim, ne moremo razumeti ideologije kot pač res kot nekega totalnega, absolutnega mehanizma
produkcije zavesti v ljudeh. Ideologija izhaja pač iz materialnih okoliščin, ne more drugače izhaja iz materialnih okoliščin, ampak materialne okoliščine, ki nam jih, iz katerih izhajamo, so pa načeloma tiste materialne okoliščine, ki jih je skozi potisnil zmagovit razred na neki točki v razrednem boju. In vedno bolj zlokuje, buržoazija vedno bolj zlokuje, kapitalistični razred, to se vedno bolj kaže, na individualni ravni delovca, koga je koli študenta, se vedno bolj kaže, da je pogajen svoj ideologija. Ampak jaz mislim samo to, da pač ravno tako vladajoča ideologija lahko producira potem neke radikalne skupine, ko so razno razne študentske, socialistične, kakorkoli, pač neke skupine, zaradi tega, ker še lahko vidi pač to neke te točke radikalizacije strani enega razreda, lahko vidi točke radikalizacije strani drugega razreda. Pa eno zadevo sem še htio reči, mi imamo zdaj v posrednih šolah, mislim, da to za nacionalni projekt, imamo eno zadevo, ki se reče, da se ti spomniš, mislim, pa nekaj, to je bilo tako, reče se, mislim, da kot nek idejni postvarjalnik je. To je v bistvu nacionalni projekt, ki ga je začel izvajati en srednješolski profesor, ki je pač zraven, poleg tega tudi podjetnik, in je po vseh srednjih šolah se tako še napolno vodi ta projekt, ki je v bistvu pač izobraževanje v podjetništvu. In to izobraževanje se začenja dogajati pač v prvem letniku srednje šole. In pač to je ideološki aparat. Tudi če ni to rigidno, kot piše Althusser, in pač strinjam se, da ni to rigidno, kot piše Althusser, ni konspirativno, ampak pač materialno se pa kaže. Pač danes v prvem letniku srednje šole pri 15-letnih dijakih in dijakinjah govorijo o podjetništvu, ne govorijo pa o delovskih pravicah. Nobe več ne govorijo o delovskih pravicah. Pač mislim, da se tu kaže vladajoča ideologija. In zato mislim, da je potrebno razumeti ne kot to, kot nek mehanizem, ki ustvarja zavest, ampak kot zgolj tisto, kar pride iz popolno materialnih okoliščin, ki producira tisti razred, ki je v bistvu dobil bitko. S tem zadnjim se popolnoma strinjam, to je z tega tudi izvira moja kritika Althusserja in v redu ti lahko rečeš, da Althusser ni tega razumel kot tak nek monolit in na to lahko celo pristane. Jaz to ne vem, ampak jaz sem sam na tvoj učitelj sem šel. Aha, ok. No. Zdaj, da ni bilo dela. No. Ok, bom tudi do tega prišel. Lahko, samo še 10 minut imamo, tako da jaz bi, če imate kakšno drugo vprašanje ali pa komentar, jaz bi mesel diplodovito, da to zaključimo, pa bomo pol o čem drugem naslednjič. Vse bi še skratko, v tej pač podjetništvu pa teh srednjih šolah, kako je ti bo rekel, v bistvu to ni zdaj neka zgolj dominacija ali pa zgolj lažna zavest, ampak je bolj kaj ne delna zavest, zato je, ker pač tem dijakom se to kaže, kot nekaj, kar bojo oni pahnjeni, oni, ki bojo fakt skončali, bojo mogli iti na trg delo. To je pač realno. Z tega noben nas mislim, da niti ne upa zanikati. In zdaj vprašanje je, koliko je res to vsem materialno pogajeno, koliko je pa pač produkt tega, v kaj ne bi bili pač ti dijaki interpelirani. Ampak ne smemo pa nikoli pozabiti dejstva, da pač trenutno vlada kapitalistični sistem, kapitalistična ureditev in da zaradi tega se mogoče te stvari toliko bolj prijmejo. Ne zato, ker bi pač nekdo ti usiljeval, da bi bil zdaj sedaj tle, pa ti bom to v glavo ubil, ampak zaradi tega, ker pač to deluje kot nekaj zelo prepričljivega. Tako kot delujejo pač desničarske stranke, tako kot ti bolj prej rekel, ker ti ponujejo kruh za jutr, medtem ko socialisti govorijo pa o nečem, kar bo čez 20 let. A ne? In zato je mogoče pač to močnejšo. Ja, nekaj na tej ravni sem hodil tudi spovedati. Zdaj, najprej glede Althusserja, da sam razjasnimo, moja kritika njega je v bistvu to, da ne teoretizira dovolj subjekta. On predstavi, s tem, bi se ti verjetno strinil, on predstavi subjekta kot produkt ideologije, potem pa reče post festum, ja, ampak ideologija je vselej vedno že ne cela in zaradi tega lahko prije do razrednega boja in podobno. Jaz bi samo tukaj drugo, ker je bolj prepričljiva in tudi bolj teoretsko plodna, večji skupiček ima, drugo pot predlagu in ta je, da teoretiziraš subjekt, da rečeš, da je subjekt razslojen, da obstajajo družbene identitete, ki jih seveda tudi prek tega, če mora bi lahko rekli ideološki aparat države, prevzameš in podobno, ampak, da lahko ti prevzameš različne družbene identitete, moraš nekaj biti,
pred temi identitetami mora obstajati nek jaz, ki potem Goffmanovsko nosi maske na sebi. In Althusser bi to, in Althusserjevci, mogoče še bolj pomembno, bi to zanikali, ne? Po njih ni nič drugega kot zgolj te maske. Ta posameznik, individuum, sicer je nekakšen predlingvistični, preddružbeni del jaza, ki ga jaz hočem predstaviti, ampak ni teoretiziran. Althusser ga, kot sem večkrat omenil, zgolj predstavil kot nek nedoločen material, ja, je neki človeški realno, ok, se s tem sicer čist ne strinjam, ampak neki je prej, nek človek je, ampak zares postane pomembno šele, ko postane interpeliran v ideologijo in to se meni zdi problematično. No? Mislim, da on je redukcionist, ko pride do teorije subjekta. No, ampak zdaj, bolj pomembno, glede tega, kar si ti nasplošno povedal, mislim, z večino se strinjam. Strinjam se seveda s tem, da je ideologija v veliki meri materialna, če s tem misliš to, da, kot si ti, Marika, zdaj rekla, da, naprimer, študenti se obnašajo tako kot se, povprečen študent, torej, kot ljudje, ki jih privlačijo seminarji o podjetništvu, kot ljudje, ki hodijo na seminarje o tem, kako pisati boljši CV, kot ljudje, ki tri šihte naenkrat delajo, čeprav s tem, kot delajo tri šihte naenkrat, reproducirajo to res najbolj brutalno izkoriščevalsko logiko, ki je drugač zelo težko izvršena na kapitalističnem trgu dela in na tem študentskem veliko lažje. Vse to počnejo zaradi tega, ker so v takšnih okoliščinah, kot so. Ne gre za to, da jih je nekdo prepričal, da v to verjamejo, ne gre tudi za to, da so pač preveč časopise brali in so podlegli tistim črkam, ki pišejo, ki so napisane v časopisu in ki jih prepričujejo, da ne bojo bolj kreativni in bolj podjetni, ampak gre za to, da rečejo, ok, pizda, jaz moram nekaj narediti, če hočem v tej noriji s svojimi sotekmeci, študenti, dobiti šiht. Jaz moram njih premagati. Jaz moram biti bolj privlačen za podjetnika, jaz moram več izkušenj, neplačenih izkušenj imeti in podobno. In to ni lažna zavez, zaradi tega, ker je, in tukaj pridem do mojega pointa, popolnoma racionalno, da oni to delajo. Zdaj, jaz in ti bi se oba seveda strinjala, da bi bilo še bolj prijetno, če bi bili vsi politizirani in bi se vsi masovno upirali, temu bi rekli, ja, ok, jaz sicer delam ta šiht, jaz sicer hodim na seminarje v CV-ju, ker vem, da bom čez 3 leta prišel iz faksa in bom moral nekako prijeti na trg delovne sile in tam dobiti neko službo, če bom hotel preživeti, ampak jaz vem, da je to problematično, jaz sem v bistvu socialist, jaz se bojim za družbo onkraj kapitalizma. To je bilo super. Edina moja trditev v zvezi s tem je, da ni nič neracionalnega na tem ali pa nič lažnega na tem, da študenti niso socialisti. Popolnoma logično je, da niso socialisti, mogoče je nekaj glede česar so midva žalostna, ampak popolnoma logično je, da niso socialisti. Med drugim tudi zaradi tega, ker je vsakmu tudi, vsaj kakor to k racionalnemu socialistu, jasno, da kapitalizem še zelo dolgo ne bo odšel stran. In jasno, koliko stroškov je upletenih v borbo za neko družbo v prihodnosti in podobno, ta ne bo kar padla z neba, kaj se vse je v preteklosti dogajalo, ko so se ljudje borili za družbe prihodnosti in podobno. Sedaj, hočem samo reči, da je popolnoma racionalno in da je v bistvu v njihovem interesu to, da, to je v interesu študentov ali pa delavcev, da delavci glasujejo za desničarske stranke in študenti glasujejo za, ne vem, modre, če hočete. Nič neracionalnega ni na tem, no. Če pogledate konec, to je žalostno, ampak jebi ga, mislim, to je treba priznati. Kdo je za Združeno levico glasoval? Seveda delavci, torej ljudje, ki prodajajo svojo delovno silo, ampak kateri sloj delavcev? Tisti, ki gre najslabši, tisti, ki so najbolj izkoriščeni, seveda da ne. Ljudje, ki imajo kolikor toliko denarja, da se preživljajo, ki lahko berejo knjige in razmišljajo o socializmu na tej bolj teoretsko sofisticirani ravni. Največja količina delavcev, ko glasuje za v Angliji UKIP, to populistično desničarsko stranko, ki je zdaj tako kar iznenada prišla in začela osvajati ogromne procente na vseh vrstah volitev, v Sloveniji za Janšo, za Jobbik na Mačarskem, za Golden Dawn v Grčiji in podobno. Kdo za takšne ljudi glasuje? Mislim, konsistentno se kaže, da glasujejo najbolj ubogi delavci, najbolj revni delavci. Ta industrijski proletariat, če uporabim ta anahronizem,
iz Marksovih časov. Tako da ti po mojem tega ne bi zanikal, ne polemiziram zdaj tudi s tabo, sam hočem razčistiti, zakaj sem tako tako polemičen, no, ko pride do teorije ideologije in zakaj Altiserja malo v bistvu izrabljam za odskočno desko, za to, da kritiziram Altiserja in še vse ostale marksiste, ki so, in teh boš, moraš priznati tudi sam, je bilo ogromno, v preteklem stoletju trdil, da je ali ideologija lažna zavest, ali da, torej, da so delavci takšni, kot so v svoji zavesti, zato ker so podlegli množičnim medijem, potrošniški družbi, lažnim obljubam desnice in podobno, tudi to. Majhen del je to, velik večji del so njihovi materialni interesi in popolnoma racionalno delovanje. S tem bi zaključil, verjetno ti nisem čist zadovoljivo odgovoril na tvoje vprašanje, ampak o tem lahko zdaj le midva in če ima še kdo čas zuni, moramo se pa spraviti iz te predavalnice, ker so zelo striktni v našem ideološkem aparatu. Hvala.